zdaj. Pozdravljeni, moje ime je Tomaž. Ali ste že slišali za vegetarijanskega kužka Brendala, ki je preživel kar 27 pasjih let, kar je enako 189 človeških in tako je prišel v knjigo, Guinnessovo knjigo rekordov. Njegova lastnica je bila Angležinja Annie Hertage in kužek je bil Brendal koli pasme. Ali ste tudi vi zagovorniki brezmesne hrane pri psih? Mi nismo. Smo pa zagovorniki tega, da se kužkom omogoči čim bolj zdravo prehranjevanje. In zato smo pri My Lovely Pets razvili izdelek, ki vsebuje najbolj zdrave učinkovine, kot so konopljina semena, kokosovo in arašidovo maslo, kurkumo, suh korenček in pa vseno kosmiče. Privoščite tudi vi vašemu kužku My Lovely Pets super konopljine piškote. In ker kuža ne more naročiti sam, kliknite na spodnjo povezavo in mu naročite sedaj.